padaš, te nam ješće ladar? Jo, ne, spog da je tu. I to ko padaš na meh, padaš, ne? Komuć na trda će ladar, ne? Ti urat, pa najsje to dobro. To sam pojel. Pa sad si to sad zapadno. Pa sam pojel. Pa sam se vidio. Hodnik. Thank you.
там все как на репе. Добре. Все тактично, Лега. Thank you.
esto? ¿Yo cómo te crees? ¡Opa! Dobro, če hočemo nove organe, zvolit moramo stare razrešiti. Ves rečko bo to malo skozi dal, kaj jaz tudi nijem napisano. Predsednik Srečko Jož, tajnik Kojar Stavko. Predlagam, da v razrešitvi glasujemo komplet za vse organe, ne, da nemamo vsega posebej. Blagajnik Potočnik Drago je bil doslej, upravni odbor Srečko Jož, Kojar Stavko, Potočnik Drago in Kaniža Janez. Potem nadzorni odbor Frenk Lohošek. Najmanj je bil z nami, veliko se je ukvarjal s fotografijo, zdaj to bo nazive mojster fotografije po celu svetu okrog, pač se s tem več ukvarjal, zdaj ga pedalstvo je malo dolno stran, bo pa zdaj svet več nadel. Je pa Herman Pionier, kar se tiče zmajstva pa... Stila Ovdolja, mogoče bo zanimljiv, ker to je pa že skorobita. Potem kasneje seveda sem tudi letel z jelatovaniškim detalom, zmajem, tudi na državnem prvenstvu sem trgoval, ker sem tudi to povedel, da temu provejal. Piši, 10, še zakrat, vsak trikrat. Saša! Saša! Ajde, vozi! Ajde, še nini, gremo! Svoje, šel! Yes! Pa ješ!
Steven.